Nekdo je pozabil očala, pa nisem jaz. Ivo, ti bom prinesel na poti nazaj. A ja, v redu. Bom odprl, da boš boljš videl. Dobro. Ne bi se strinjal s tem, da ravno preslikujemo neko vzdušje, ki je v Sloveniji izrazito negativno. Se strinjam, da je. Jaz sem več ali manj tukaj govoril o stvarih, o katerih sem govoril leta 2010, 2011, ko sem pač več o teh stvarih govoril in so se žali Bog precej potrdile. Med drugim sem tudi trsel takrat rekel, da niti v liste prav ne bojo vložili. Mi je žal, da sem jim to rekel, ko se je pol to res zgodil. Ne? Kar pač podcenjujejo, da je pač delanje politike ni samo pisanje deklaracij in ohranjanje neke moralne vzvišenosti. Tako da, tako pač je. Da tudi sam mislim, da je treba še poskušati z njimi komunicirati, vem, da se to dogaja. Moja ocena, ki sem jo podal, je, da kaže slabo, kar ne pomeni, da naj se na tem ne dela, pričemer je nujno, da je naše izhodišče, ker lahko, da bo na koncu scenarij, da bomo se odločili med tem, da gremo sami ali pa da sploh ne gremo, da si spotoma v teh razgovorih sami seb ne vzamemo imena. Ne? Tudi ob tem, kar je Pavel rekel, ne moreš se pogovarjati z nekom o kakršnikoli obliki sodelovanja, če je tvoje izhodišče, da si pač nek cotl. Zdaj, kar se tiče ilustracije, ne, jaz sem seveda karikiral ne, neki propagandni aparat dominantno pod vplivom nemške CDU, CSU je z neko deklaracijo pozival k ilustracijski zakonodaji, s katero bi škartirali ljudi, ki preganjajo, kot si ti rekel, njihove delikvente. To je precej škandalozna zadeva. Ta EPP ima tradicijo tega početja. Jaz se spomnim, meni so prvič padali v oči in od takrat naprej jih imam za edine, bom rekel, mentalne dediče kominterne, komunistične internacionale, ki je na ta način intervenirala v tujih državah in branila svoje bolševiške likvidatorje in tako naprej. Ne. Mentalni dediči so pač Evropska ljudska stranka. Te neugledne stare formacije. In če že pozivajo k ilustraciji, je danes vendarle mogoče v ilustraciji razmišljati. Ampak ilustracija je zaradi enega strahotnega trpljenja in tudi izgubljenih življenj, ki jih je politika Angele Merkel v Evropi povzročila. To, da je tok in tok milijonov ljudi brezposelnih in mladih brezposelnih, zdaj neke vsoto, ki je smešno primerjavi s tem, koliko je bilo vrženo v reševanje njihovih bank, ne, se poskuša naslavljati problem brezposelnosti mladih. Na Sloveniji je celih 6 milijonov evrov, koliko padlo, ne? 9. Ja. No. Še 69 bi bilo premalo. No, in se poskuša mal odpomagati pri problemu, ki je nastal izključno zato, ker Evropska unija ni odigrala svoje vloge. Odigrala je, ko je v času konjunkture Nemčija ekspandirala, ni je pa odigrala, ko se je, bom rekel, vse skupaj znašlo v državah. Španija je bila javno, finančno bolj zdrava kot Nemčija v trenutku nastopa krize. In to, kar se je Španiji zgodilo, se je zgodilo zato, ker so Nemci, bom rekel, se skrčili nase in odigrali izključno solistično igro. Povečala se je umrljivost dojenčkov znotraj Evropske unije, nek kazalec, s katerim se je Evropa postavljala pred svetom in je še zmeraj na čelu. Vemo, da je v Angliji po prej omenjenih dosežkih Pahorjeve favoritke Margarete Thatcher, ne, da je katastrofalno bilo tukaj, da je v Evropi zelo na repu glede tega. Lahko si kupiš sicer super porodnišnico, ampak načeloma to ni tako dostopno. Ampak v Evropi se je v državah, ki so že dosegle tukaj boljše rezultate, to v času te recesije izrazito poslabšali. To ni bila naravna nesreča. To je bila zavestna odločitev evroskeptičnih politikov, kamor sodem, ne, evrouničevalnih politikov, kamor sodem, uvrščam, Angelo Merkel.
na čelu z njo in pač tisto kamarilijo, ki pač kreira to politiko, Schaubleja in ljudi na Nemški centralni banki. To je bila zavestna odločitev, da se plača to ceno v krvi drugih ljudi. In to je protievropsko početje. In o tem moramo govoriti, ker Evropa, bom rekel, ni samo nekaj, kar ne funkcionira v času konjunkture, ampak mora funkcionirati predvsem v času, ko so težave. In tukaj se je izkazal kot sanski projekt, torej projekt, ki je torzo, ki ni domišljen ravno za te scenarije. Ali je zato potrebna večja integracija, kup drugih stvari, to je diskusija, ampak tle v tej diskusiji ne sodelujemo. Ne? Kot Slovenija ne sodeluje, čeprav smo domnevno enakopravni. Jaz sem enkrat že rekel, jasno je, da ne bo, da je to pač iluzija misli, da bodo v resnici vse članice EU enakopravne, ampak včasih se je treba obnašati, kot da si enakopraven. In to je tisto, česar slovenska politika ni zmogla. Ne? Tako da, včasih se je treba domisliti, da si suveren. To je tisto, česar evropska politika ni zmogla, ko je kapitulirala sramotno z prizemljitvijo Moralesa. To je tak madež na evropski zastavi, da se ga sploh težko predstavljati. In jokajo danes, da jim Američani prisluškujejo, upravičeno jokajo, ker zakaj trošijo denar za prisluškovanje hlapcem. To je res neumno. Se ubogajo na namik, na neizrečen. Američani sploh niso nič rekli, verjetno celo res ne. Skratka, evropska diskusija je relevantna, ima vpliv na našo domačo zgodbo, na to, če me je govorila Cvetka, na to, če me je govoril Matic. Mi smo problematizirali v letih 10-11, sem in gledi na vladi, v magnetogramu, stoji še zmeraj na začetku, mislim, da 2009, ko se je začela to reševanje nesrečno Grčije odvijati, rekel in so me vsi zelo belo gledali, da vidim pred očmi situacijo, ne, v kateri bo opcija celo, da se gre na referendum z alternativo izstopa iz evra ali pa iz Evropske unije, da treba ljudem povedati, Evropa od nas hoče to in to, to je cena, ki bomo plačali, dajte vi o tem odločiti. Tako, ko ste v nasprotno smer odločili. Takrat se je zdelo to tako zelo sansko, ampak vse se v tem smislu zaostruje in če bo ta recesija in se skupaj trajala še naprej, no, obetajo se tudi novi paci, ne, potem bo to lahko zelo relevantno. Tako da, mi smo govorili, problematizirali, edina stranka izrazito, takrat smo tudi Jožeta pa Damjena vabili na recimo debate na gospodarski zbornici so bile, ki ni imel tazga stališča, kot ga ima zadnje pol leta recimo, ne, in smo problematizirali tako imano pospešeno fiskalno konsolidacijo, torej to, da mora dovolja države v zelo kratkem času spraviti svoje te javno finančne primankljaje pod 3%, kar je veliki dosežek tega proračuna slovenskega zdaj. In to ni brez posledic, ne? Ker to lahko dosežeš tako kratkem času, prvič, kar je najbolj absurdno in o tem govori Krugman, na račun rasti, ne? Ni, bom rekel, izkrčenja, ni razširjanja, zelo preprosto. Ne? In drugič, posega v zelo elementarne elementarne pravice in storitve, do katerih so ljudje doslej bili upravičeni in posega v programe, ki pomenijo tudi nova delovna mesta, ki pomenijo razvoj in tako naprej. In temu se objektivno vse te države so se bile, vključno Slovenije, prisiljene v veliki meri odpovedati. Skratka, to ni bila naravna nesreča, to je bila odločitev neke domnevno proevropske elite, ki se je izkazala kot protievropska elita. Jaz namerno pač uporabljam ne in mislim, da mi tukaj res ni treba diplomatskega jezika uporabljati, ampak to je dejstvo, rezultat krepitev proti evropskih strank v to ni v tem, da so njihovi programi postavljati tako atraktivni, ampak da so te tako odvratni. In imajo take posledice. Tako da ta diskusija o Evropi je diskusija o Sloveniji. In o slovenskih politikah in priložnostih in o tem, o čem je Matic govoril in možnostih, ki jih lahko mladi imajo ali pa nimajo. Kdo pravi, da ni precej zavestne politike v tem, da se te države tiščijo v situacijo, v kateri grejo najboljši mladi v tujino? Se mnogo jih gre v Nemčijo.
kdo pravi, da je to spet nek naravni zdrz, da je kar tako spontano? Ni res in ni nujno. Ivo očala, da naš pozabil. Ja. Jaz sem ravno končal. Dobro. Tako da v tem smislu je to, bom rekel, osrednja tema. In Evropa ni zunanja stvar. Evropa je tudi vprašanje socialnega podjetništva, recimo. To, da Slovenija ne zmore si zamišljati zelo velike vsote denarja, ki jih bo dala za reševanje bank. Mi smo imeli v programu, se verjetno ne spomnite, smo imeli, da se proda NKBM in NLB in da se kupnino ne da v proračun za Rjavčev hobi program, ampak da se da ta denar v sklad, s katerim se SID naredi v resno razvojno banko, ki bi med drugim tudi podpirala delavske odkupe in podobne projekte. Ne, to smo imeli v programu volilnem. Boste jutri prebrali v nekem uskajniški novi stranki, ki bojo to odkrili. Ne? In bo deležno celo neke medijske pozornosti. Ne? Tako da, ali pa skrajšanje delovnika, ki ga imajo tudi demokratični socialisti, ali kako se jim reče, ne? Pa smo takrat o njem govorili. Z vidika povečevanja brezposelnosti. Skratka, ta evropska politika ima posledico tukaj, ne, in boleče posledice na vseh segmentih, ne, in, to, in naša poanta na evropskih volitvah pred 5 leti oziroma 4,5, ne, leta 2009, naša poanta je bila, da naredimo, bom rekel, da moramo misliti Evropo kot domač teren. In to moramo početi, to se v tem vmesnem času ni dogajalo. Nam je tudi elegantno jo misliti kot nekaj tujega, kar lahko šimfamo, nima pa zveze z nami. Ne? Evropa, mi moramo zaradi Evrope in ker smo proevropski, bom rekel, o teh stvarih govoriti. In tudi brez rokovic. Hvala.